Vidim te. Domov moraš, na grad. Pripraviti se moraš na nocojšnji ples. Saj veš, izbirali ti bodo ženina. Veliko mladih fantov in pravih princev se je že najavilo. Draga Nana, nočem še domov. Dovoli mi, da še malo uživam ob teh čudovitih rožicah tukaj. Sploh pa se nočem poročiti. Ne še. Kaj slišim, da se nočeš poročiti? Mora se, saj vidiš, star sem že. Vladati pa morajo mladi. Pridi, Zlatolaska, čakajo te. Dobro, no, ampak samo malo še. V redu. Ampak pazi nase. V obirskih jamah živi strašni zmaj. Prava hudoba je in če se razjezi, jaz sploh ne bom mislil na kaj takega. Hej, sa hopsa, heju, hej. Veterček se mi nasmej. Róże moje čudovite, nežno z barvami prelite, lepo mi tkanino strite in obleko naredite. Hej, sa hopsa, heju, hej. Drevi grem na ples, na rej. Bi mene tudi povabila na ples? Tebe? Tebe, žene, ne poznam te. Kdo si? Moj očka, kralj Matjaž, ne bi nikoli dovolil, da bi takale babura prestopila prag naše plesne dvorane. Praviš, da ne? Ne in ne. Ker te ne poznam in tako grdo gledaš. Kdo si pravzaprav? Jaz sem stara, huda baba, z objekte gore, sem doma. Pa je gad, ogarna žaba, spremlja me, nosovo vsa. Sem hudobna, nagaiva, kurja noga, tam stoji, dom se moj, na njej vrti, z mano maček v njem prebiva. Nisi mi všeč? Res ne, poznamo vse čarovnije tega sveta, stare pomladim, mlade znam postarati, mrtve oživim, vsi me morajo poslušati. Ne bom te poslušala niti malo. Izgini, nazaj na obir pojdi. K tebi sem prišla z dobrimi nameni. Če ne smem jaz s tabo na ples, pridi ti z mano v gost. Dala ti bom čarobni napoj in živela boš večno. Ne maram tvojih čarovnij. Ne potrebujem jih. A tako torej? Ne maraš? Boš že še videla. Danes si bom izbrala ženina in nobenih tvojih čarovnij ne potrebujem. Ženina? Aha, že vem. Jaz ti ga bo pripeljala. Čira, čara, črni mrak. Pridi z majo vseh prvak. Sta se dvigni do neba in se spusti do pekla. Čira, čara, črni mrak. Pridi z majo vseh prvak. Sta se dvigni do neba
A zame čudovito. 200 let jo že iščem. Aha, moja si. Ne, pomagajte! Pojdiva. Aha. Joj, pomagajte! Na pomoč! Spuščam se, dvignem iz temne globine, svetli odnesem princesko v daline, hujše nikjer ni od mene mrtvine. Spuščam se, dvignem iz temne globine, svetli odnesem princesko v daline, hujše nikjer ni od mene mrtvine. Zlatolaska! Zlatolaska! Zlatolaska, kje si? Zlatolaska, domov morava. Hej, vitezi, pridite. Hej, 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 vitezi, ste videli princesko mojo deklico? Nikjer je ni. Princesko? Ne, nismo je še videli. Princesko? Ne, nismo je še videli. Princesko? Ne, nismo je še videli. Zvečer jo bomo na plesu. Videli smo samo zmaja, strašnega zmaja. Ravnokar je letel tudi mimo. Tako ogromen je bil, da je ne bo prekril in strah nas je bilo. Ja. O, da ni on odnesel naše zlatolaske. Ja, kdo pa bo izbiral ženina, če jo je odnesel zmaj? Nekaj je res nosil, a potem ne bo plesa. Gospa Nana, kje sta tako dolgo? Že zdavnaj bi morali biti v gradu in se pripravljati za ples. Toliko gostov je že prišlo. O, groza, kralj, strašna groza. Ja, zakaj pa jokate? Kje je Zlatolaska, moja hčerka? Milost, vaše veličanstvo. Kaj je? Se vam je zmešalo ali kaj? Od tega plesa so že vsi čisto nori. O, groza, kralj, strašna groza. Nehajte vendar jokati in mi raje povejte, kje je Zlatolaska. O, groza, odnesel jo je strašni zmaj. Kaj? Zmaj? Morala bi jo varovati. Milost, vaše veličanstvo. Pojdi in ne vrni se brez Zlatolaske. Hej, trobentači, zatrobite preplah. Zatrobite na vse strani sveta. Če kdo premaga zmaja in osvobodi princesko, mu pokloni pol kraljestva in Zlatolasko dobi za ženo, če ga bo hotela. Kaj se dogaja? Kaj se dogaja? Kaj se dogaja? Zakaj drobijo? Drobijo preplah. Kdo ujame zmaja in osvobodi princesko, dobi pol kraljestva in Zlatolasko za ženo. Stavi
tako žalostni? Ali potrebujete morda nove čevlje? Pojdi nekam s to tvojo čevljarijo. Doletela nas je grozna nesreča. Zlatolasko, našo princesko je ugrabil zmaj. In to ravno danes, ko je na dvoru ples. Snubci z vsega sveta so se že zbrali. Zmaj pravite? Ti lumpasti! Kožo ti jo lupim, da je bo dovolj za 1000 parov čevljev. Vsi poznajo moje ostro šilo. Ti bi šel boj z zmajem? Če reči Zlatolasko, boš lahko delal čevlje za vse kraljestvo. Kralj ti bo gotovo dobro plačal. Odlično! Torej grem nad zmaja. Moj stari urezan čevljar, čevlje šiva krasna stvar. Kosu mu je večji gledo, zmaja splaviti v mleko. Moj stari urezan čevljar. Jaz sem stara, huda baba, z Bilske gore sem doma. Da je gad, ogabna žaba, spremlja me, ljusoba vsa. Sem hudobna, nagaiva, kurja noga, tam stoji. Kruze moj, na njej vrti, dana maček, on je prebiva. Jaz sem mačja, hudobija, zrem zelenimi očmi. To so moje čarovnija, mi nihče ne ubeži. Jaz sem mačja, hudobija, zrem zelenimi očmi. Jaz sem mačja, hudobija, mi nihče ne ubeži. Mjau. Le glej, da ti res ne ubeži, kdorkoli že pride mimo. In kaj imam za to, da čuvam tvojo staro kramo? Sladka smetano, tu in tam. Le kaj bom smetano? Želodec me boli, če jo jem. 100-krat sem ti to že povedal, pa se te nič ne prime. Nezadovoljnež, nehvaležni. Veš, kaj si pa zares iz srca želim? Škornje, rdeče škornčke, takšne, kot jih ima obuti maček. Rdeče škornje? Se ti je zmešalo ali kaj? Saj mi smo v cirkusu, coprniški maček, pa rdeči škornji. Oh, poplesaval bi v njih, se vrtel in ves svet bi se vrtel z mano. Vse bi ovil okoli prsta, hočem reči, okoli tace. In to deluje. Kaj deluje? Hočem reči, če imaš rdeče škornje, te ves svet uboga in občuduje. Tako nekako, ja. Potem hočem tudi jaz. V redu, samo ne vem, kje se dobijo. Kako? Čisto zmešal si me s temi škornji, zdaj pa samo ne vem, ki se dobijo. Če dobro plačata, jih vama lahko podam jaz. Kaj? Ti si čevljar? Prodajaš čevlje? Da, čevljarček sem. Tako dolgo si že želim škornje, rdeče škornčke, takšne, kot jih ima obuti maček, da še čarati ne morem od sile. V tej hiši čaram jaz, da ne bo pomote. Čeveljci, večji škorenci bi se pa lepo podali tudi moji nožici. Kaj mislite, bi ali ne? Jih imaš na zalogi? Seveda jih imam. Koliko pa bi to zneslo? Nekaj kovance še imam. No, nisem mislil na kovance. Dražje bo. Dražje? No, če natančno pogledam, kak zlatnik bi se tudi našel.
Tudi zlatnik ne bo dovolj. Kaj ne bo dovolj? Se ti je zmešala ali kaj? Hočeš korenčke ali ne? Seveda, močno si želim. Jaz tudi. Koliko pa sploh hočeš? Ne koliko, ampak kaj hočem. Kako? Kaj? Ne potrebujem denarja. Zlatolasko hočem. Zlatolasko? Tisto, ki me ni hotela povabiti na ples? Tega ne vem, ampak prav njo. No ja, Ne vem, če... Daj no, kaj ti bo princeska? Princesko za škornje, razumeš? No ja, ne vem, nič ne vem o njej. Maj jo je odpeljal, kaj? In ti si ga naščuvala. Hitro mi povej, kje najdem zlatolasko, pa ti takoj dam čevlje. V redu, ampak najprej škornji, na to skrivnost. Odlično, najprej škornji in na to skrivnost velja. Moj star Juri sem čevljar, čevlje šibat krasna stvar. Kosu mu je vleči greto, zmaja spraviti v opleto. Moj star Juri sem čevljar. Takole en par škorenčkov za čarovnico in drugi za gospoda Mačka. Takole prvi čeveljček in še drugi. Pa je. Odlični čevečki. Zelo lepi škorenčki. No, zdaj pa mi hitro povej, kje najdem zlatolasko. Velja. Za gozdom, za gorami, v skalnati votlini pod vrhom mogočnega obirja. Živi zmaj in v njegovem objemu joče tvoja princeska. Če hočeš premagati zmaja in osvoboditi princesko, ti bom pomagala. Naj ti bo. Začarala bom tvoje šilo, da bo še učinkovitejše kot najostrejši meč. Proti njemu se ne bo lahko boriti. Dvigni šilo. Šilo, šilo, motovilo, sprejmi čarodejno moč. Zbodi zmaja s tako silo, da zaspal ponal vso moč. Mjau. Šilo, šilo, motovilo, sprejmi čarodejno moč. Zbodi zmaja s tako silo, da zaspal ponal vso moč. Hvala ti. Temu bi se celo reklo fair play. Pošten fant si in kar malo si mi všeč. Na, dam ti še čarobnega konja, zlato grivo. Pripeljal te bo, kamor si zaželiš. Iha! Sedi na konja, čevljaček moj mili, in poleti k zmaju. Hej, konječek, k zmaju! In dobro se drži!
videla, nihče te ne pride rešit. Jaz sem najstrašnejši zmaj in ti boš kmalu moja nevesta. Ne napihuj se toliko, da ne boš počil. Tvoja nevesta ne bom nikoli. Nekaj slišim. Zdi se mi, da prihajajo kraljevi vitezi. Reši nas se. Strašni zmaj, brani se, če moreš, kaj ti zdaj ti spustim kri. Strahopetci, in to ne bi bili vitezi, samo malo sem zarjovel in zbežali so kot zajci. Ah, norci, strahopetci. Še en norec prihaja, zmeljem ga v prah, odpihnem ga na Mars. Bolje, da izgineš, sicer te raztrga na kostce. Ne šali se, zmaj, jaz sem Juri, čevljar. O ne, čevljarček, reval Boga. Srečal sem se že z vitezi, pa me nihče ni mogel premagati. Kaj je šele takle čevljarček z iglo v roki? Lepo čakaj, zmaj. Če boš začutil, ko boš začutil ostrino mojega šila, te bo minilo tvoje napihovanje. No daj, le brani se, drži se raje, da te ne odpihnem. Aha, ne bo ti uspelo. Pik, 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 pik. Pik, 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 pik. Ne, au, Pik. ne, bye. Bye, bye, zmaj, bye. Končno ga je pogralo. Zaspal je. Spal bo najmanj še 100 let. Zlatolaska, prosta si. Hvala ti. Kdo si, osvoboditelj moj? Jaz sem Juri, čevljar. Ljubi čevljarček, rešil si me in zdaj te čaka pol kraljestva, kakor je obljubil moj očka. Pol kraljestva, krono na glavo, to ni zame, tega nočem. Kaj pa jaz? Ali ti do mene tudi ni? No ja, veš. Očka je rekel, pol kraljestva in mojo roko, da junaku, ki me bo rešil. Meni bogatstvo ne pomeni ničesar. Raje potujem po svetu in šivam ljudem čevlje. Potovanja imam rada tudi jaz. Kaj pa, če bi potovala skupaj? Zakaj ne, če mi hočeš pomagati? S teboj grem na konec sveta. Moram se le posloviti od doma, očka in moje nane. Zlatogrivi konjiček naj jo bo peljal domov.
Sedi na konja, princeska. Hop, hop. Ali so prišli kakšni glasovi princeski? Nič nisem slišala, čeprav sem vsakega vprašala, ki sem ga srečala. Ne jočite. Glejte, vitezi se vračajo. Gotovo so rečili princesko. Ej, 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 Pozdravljeno, veličanstvo. V tvojem glasu ni čutiti sreče, še manj veselja. Zmaj je ugrabil princesko. Boril sem se kot zmaj, tudi ta grdoba zmajska me je skoraj raztrgala, tako da sem jo raje popihal in si rešil življenje in oklep. Zelo viteško. Raje pojdi delat na polje. Nisi vreden viteškega naslova. Ima za to lasko. Prišel sem brez nje. Tudi ti si je pobrisal. Reva. seveda, gospod kralj, morali bi videti zmaja. Ničesar nočem več slišati. Upam, da se mi vsaj ti pripeljal mojo hčerko domov. Jaz sem se tako strašno boril z zmajem. Jo imaš ali je nimaš? Nimam. Izginite mi izpred oči. Nočem vas več videti. Nekdo prihaja. Zlatolaska! Zlatolaska! Moj dragi očka. Nana. Zlatolaska! Hčerka ljuba moja, sem že mislil, da te nikoli ne bom več videl. Kako si ven zbežala s temu strašnemu zmaju. Vsi moji vitezi so se ga ustrašili in zbežali. V pravem trenutku mi je prišel na pomoč tale junak in premagal zmaja. Za svoje življenje se moram zahvaliti njemu. Kdo si junak? Jaz sem Juri, čevljar. Dragi čevljarček Juri, pokazal si več hrabrosti kot vsi moji vitezi skupaj. Zato dobiš, kar sem obljubil. Roko moje ljube hčerke in pol kraljestva. Z mano bo sedel na prestolu. Ne jezite se, gospod kralj, ampak sedenje na tronu, to ni zame. Raje potujem po svetu in šivam ljudem čevlje. Tudi meni ni, da bi postopala po grajskih sobanah, dragi oče. Z mojim dragim čevljarčkom bom raje hodila po svetu. No, branil ti ne bom,
ampak preden greste v svet, vam priredim poroko, kot se nagrado spodobi. Sem prav slišala, poroka! Da me ne boste pozabili povabiti na njo. Veseli bomo, če boš prišla. Odlično! Dragi moj Juri, v tem slovesnem trenutku, ko ti dajem svojo hčer za ženo, te povišujem v viteški stan. Hrabro si premagal zmaja, vitez Juri, in o tebi bodo govorili še zanamci. Pojdimo na grad! Na grad! Na grad!